Si vpet v digitalno-marketinški svet? Tukaj je 7 lastnosti in veščin, ki jih potrebuješ za uspeh. Dober dan, dobrodošla v novi oddaji Point Out Weekly. Danes z Nejcem govoriva o 7 veščinah oziroma lastnostih, ki jih ima vsak uspešen digitalni marketingaš, oziroma, da se malo popravim, da ne bomo uporabljali te grde besede marketingaš, za uspeh na splošno v digitalnem marketingu. Tako da 7 nasvetov. Ne da bi preveč dolgovezla, samo še to bom povedal. Zadnjič sva govorila, kaj je že bilo zadnjič? Zadnjič si mislim, da ti gostil Dunjo Kristan. Ne, to je bila ena oddaja predtem. Govorila sva o tem, kaj moraš vedeti pred Facebook oglaševanjem. 3 zadeve, tako je. Tako da tukaj bo link, lahko klikneš in se potem vrneš nazaj. Zdaj pa kar Nejc ti predajam za prvo lastnost. Tukaj že teh oddaj, da že malo pomešamo. Prve lastnosti, ki bi se dotaknila, je, da poznaš oziroma sprejemaš tehnologijo, ki je vse okoli nas. V tem primeru tehnologija mobilnih telefonov, računalnika, pametnih ur. Ogromno ljudi ima danes že pametne ure. Se pravi, celoten digitalni marketing se dogaja na teh napravah. In poznati moraš, katere programe, na kakšen način ljudje uporabljajo te programe. Se pravi, tudi zelo dobro mora znati opazovati, kako ljudje to vrstno tehnologijo uporabljajo, ker samo na tak način potem lahko stopaš kot digitalni marketingaš na pravi način z različnimi tipi oglaševanja, ali plačljivega ali neplačljivega. Malo je že Nejc tudi nakazal, če dava takoj na svet, kako se lahko na tem področju izboljšaš, je seveda, da jih čim več probaš. Čim več, da se z njimi spoznaš dejansko, da jih primaš v roke, malo poklikaš in predvsem, da nisi ignorantski. Če uporabljaš iPhone, da nikoli ne primaš zdaj Androida, Samsunga, bog ne daj v roke. Se pravi, take stvari. In pa seveda potem tudi alternativno, da čim več bereš o tej industriji. Spletne strani, pa bomo dali kar en seznamček, da ne bom vseh našteval, tiste, ki jih jaz pa Nejc recimo preberava, od Vergea, The Next Weba, Wired in tako dalje, pa bo en seznamček tukaj zate. Še boljš pa je, ne da konstantno hodiš na te spletne strani, ampak da si mogoče celo naročen na newsletter, newsletter ti pride v inbox, se pravi v tvoj poštni nabiralnik, in samo preskeniraš tiste naslove, in če ti je še kakšen posebej interesanten, klikneš na njega in še dodatno prebereš ali pa tudi poskeniraš. Mislim, da smo v eni oddaji tudi govorili, kako strukturirati blog, da ti čim hitreje to poskeniraš, ker velikokrat že v samih naslovih oziroma med naslovih izveš tiste ključne podatke. Naslednja veščina, ki jo absolutno potrebuješ, je neka zdrava mera radovednosti in pa seveda želja po učenju. Digitalni marketing se konstantno spreminja in zaradi vseh teh sprememb je ključno za to, da ne obstaneš na mestu, da se konstantno učiš in da imaš neko zdravo mero radovednosti, da se vedno sprašuješ, zakaj je temu tako, kaj lahko na tem področju še več zvem, kako lahko še bolj napredujem. Ja, zadeve se vse skozi spreminjajo in če si na primer SEO strokovnjak in če bi se danes nehal izobraževati iz tega področja in bi se zdaj preslikimo v leto 2023, 5 let naprej, takrat bo SEO marketing totalno drugačen. Morda mogoče sploh ne bo obstajal, kar mislim, da bo, ampak konstantno se treba izobraževati na tem področju, če želiš ostati na tekočem oziroma če želiš ostati strokovnjak na tem področju. In že to, da gledaš tole oddajo, je en dokaz več, da imaš vsaj do določene mere izoblikovano to lastnost, da se izobražuješ. Seveda pa ne pozabi tudi na druge oblike pridobivanja novega znanja, kot so nekaj sva prej omenjala, branje, potem je recimo gledanje različnih drugih video vsebin na YouTubeu, potem je mogoče pridobiti nek certifikat
od znanih ponudnikov tipa Google, HubSpot in tako dalje. Opravi različne tečaje, mogoče neka tudi izobraževanja plačljiva, zakaj ne, zato da čim bolj pridobiš svoje oziroma izboljšaš svoje znanje. Ja, ne nazadnje lahko tudi take zadeve daš v CV, napišeš v življenjepis, ker delodajalci ali pa na delovno mesto, za katerega se prijavljaš, potem znajo zelo ceniti tako zadevo, on je pa že naredil certifikat z tega področja. Ker to pride pa še najbolj upoštev tudi takrat, ko veliko ljudi želi zamenjati določeno službo. In na digitalnem področju se to hitro razvija, da je konstanten manko. In ljudje se morajo izobraževati na tem področju, če sploh želijo priti oziroma začeti delati v tej industriji. In nam je že znak, če ima neka oseba te certifikate, ta oseba je pa proaktivna, ima željo po učenju, se izobražuje iz tega področja. Tako da, kako tudi v takem primeru, ko iščeš novo službo, vedno je težko namenjati čas temu. Najin svet je, da si poskušaš vsak dan vzeti 15 do 30 minut, da se izobražuješ iz željenega področja. Ali delaš v digitalni industriji ali ne, je to zelo, zelo pomembno. Zdaj, kdaj je najboljši čas za to? Več taktik obstaja, lahko je to tekom dneva, ne vem, za čas kosila, da si vzameš teh 30 minut, lahko je to na vse zgodaj zjutraj, 15-30 minut prej ostaneš, vem, da je to zelo težko, sam tega ne prakticiram, pa imam druge taktike. Lahko je to nek podcast, ki ga poslušaš, ko hodiš v službo ali pa se voziš s kolesom, kakršnokoli obliko transportnega sredstva imaš, ali pa zvečer. Ampak zvečer je zelo težko konzumirati še dodatno znanje, ker je energija na zelo, zelo nizki ravni. Tako da v vsakem primeru bi jaz priporočil, da se to dela bolj zjutraj. Ok, naslednja, kar smo pripravili, je sposobnost prilagajanja spremembam in pa novostim. Tukaj gre z roko v roko s tem učenjem in pa eno izmed prejšnjih lastnosti, ki smo jih izpostavili. Zakaj? Tisto, kar sem že prej povedal, digitalni marketing se konstantno spreminja, konstantno prihajajo neke nove prakse, neki novi pristopi, taktike in tako dalje. In ti moraš znati identificirati te nove pristope in se jim prilagoditi. In pa tudi konstantno neke signale, ki jih dobivaš, naprimer oglašuješ in ugotoviš, da nekaj ne funkcionira. Se moraš znati temu prilagoditi, zato da dosežeš nek uspeh. Ja, in tukaj je zelo pomembno, da to na nek način postane navada. Se pravi, da se ti navadiš stopati iz cone udobja in se konstantno prilagajaš spremembam. Jaz imam nekako tudi pri sebi pravilo, da vedno, kamorkoli se bo, v katerokoli smer se čas premika oziroma ko prihajajo nove zadeve, da sem vedno v ospredju, da sem tisti posameznik, ki na začetku pogleda, potestira zadeve, ker potem je lahko tudi ostale motiviram, da ta korak naredijo. Se pravi, to imam jaz zelo visok pri svojih vrednotah ali pa pri ciljih in ja, zelo je pomembno, da to delaš tudi bi rekel. Ja, to, kar si ravnokar rekel, iz cone udobja. Tako da, če želiš res tukaj na tem področju pri tej lastnosti napredovati, vedno, kadar dobiš občutek, da ti je to pa zdaj že tako relativno lahko, da tako to že delaš že na pol rutinsko, pomeni, da si padel v neko cono udobja. In takrat poskusi z novimi zadevami, poskusi se spraviti iz te cone udobja, pa ne nazadnje tudi na drugih področjih življenja, ker večkrat, ko boš to naredil, bolj boš napredoval in tudi bolj se boš nekako izvrzel z tega področja, da boš konstantno nekako silil ven iz cone. Ni pa lahko. Ni pa lahko, zelo težko je. Ok, naslednja lastnost, veščina, ki smo jo pripravila, je analitično. Zakaj analitično? Zaradi tega, ker ko govorimo o digitalnem marketingu, vse se povezuje z analitiko. Ravno to je lepota digitalnega marketinga, da za vsako zadevo, ki jo naredimo, imamo za to podatke. In te podatke lahko pogledamo, jih analiziramo in iz tega, kako bi rekel, delamo nadaljne korake, ukrepe in tako naprej. Pa bistvo tukaj ni predvsem to, da znaš uporabljati Google Analytics
ali pa da znaš pogledati, kje na Facebooku pa lahko najdeš določene podatke. To je res tista higienski minimum, bomo temu rekli. Bistveno je, da znaš vse te podatke, ki jih prebereš, razumeti in jih interpretirati. Zato je tvoja naloga od danes naprej, da vsakič, ko vidiš nek podatek, da ga resnično poskušaš razumeti v globino in ga na pravilen način interpretirati, kako si lahko s tem podatkom pomagaš, da boš v prihodnje sprejemal ali boljše odločitve, izbiral boljše taktike in tako dalje. Naprimer, moja naloga ni, rečemo na delovnem mestu, da podatke analiziram pa delam reporte, ampak zelo pomembno pa je, da znam le te podatke brati in si jih osmisliti. Zakaj? Ker je zelo pomembno potem to pri nadaljni strategiji, se pravi, kako bomo vse skupaj zapakirali v marketinško strategijo za naše naročnike. Ok, naslednja lastnost je mogoče na prvi pogled malo kontradiktorna s tem, kar sva ravno kar govorila, ampak počakaj do konca, da razloživa. In to je intuitivnost. Se pravi, da se odločaš na podlagi neke intuicije, nekih notranjih občutkov. Ljudje dostikrat to zamenjujemo s tem, z nekim golim ugibanjem, ampak daleč od tega. V bistvu tisti, ki imajo dobro razvito intuicijo, je to predvsem zaradi nekih izkušenj, zaradi stvari, ki so jih dali pri delu v življenju čez. In na podlagi tega jim neki notranji glas pravi, ok, zdaj pa ta odločitev je verjetno dobra, verjetno slaba. Zakaj do tega pride? Ker tudi analitika ima na nek način svoje omejitve in včasih ne moramo najboljš iz teh podatkov, ki jih imamo, vsega razumeti. In takrat se začnemo zanašati na intuicijo. In če govorim iz osebnih izkušenj, jaz imam tukaj predvsem dva pristopa. Enega si že omenil, se pravi na podlagi izkušenj, druga je pa konzumacija vsebin. Tudi o tem, kar smo prej govorili o učenju. Zaradi tega, ker ko znanje nalagamo v naše možgane, velikokrat se zgodi, da sploh ne vemo, ko razmišljamo neko zadevo, kje smo dobili to idejo ali pa zakaj nam ta občutek, ta intuicija tako pravi. In zakaj je ta intuicija tako močna? Ker jaz sem meni je zelo blizu raziskovanje človeških možganov, pa kako človeški možgani delujejo. In jaz sem se v nekem trenutku zelo poglobil v to tematiko. In zakaj nam ta notranji občutek, ki si ga ne znamo razlagati v obliki intuicije, pravi, da pojdimo v to smer ali pa naredimo ta korak, je, ker je hipokampus, to je en delček v človeških možganih, kjer se nalaga znanje, kjer je center za spomin, se nahaja v podzavestnem delu človeških možganov. V tako imenovanem talamusu. In v tistem trenutku, zakaj se mi ne zavedamo? Zaradi tega, ker vse to skupaj deluje na podzavestni ravni in ta talamus, hipokampus v povezavi z amigdalo nam sporoča, ok, pojdi v to smer in to razumemo kot intuicijo. In zelo pomembno tukaj je, da poslušamo to intuicijo. Zato velikokrat slišimo tudi od menedžerjev, velikokrat naredim zadeve in se odločamo njih po intuiciji. Ja, in da bi nekako krepil ta svoj občutek, je seveda bistveno, da dobro poznaš industrijo, da poskušaš pridobiti čim več izkušenj, kar pomeni, da čim več tudi različnih stvari probaš in to se lepo poveže z naslednjo lastnostjo. To pa je pripravljeno za eksperimentiranje, kar gre spet z roko v roki tudi s tistim, kar smo prej govorila, stopanje iz cone udobja in kar je za digitalni marketing še posebej pomembno. Zakaj? Kar smo že omenjali, ker se digitalni marketing konstantno spreminja. Ker se konstantno spreminja, je potrebno tudi poskrbeti, da konstantno potem delamo različne eksperimente, testiramo zadeve. Eden takih načinov, mogoče, ki lahko deliva, mi pri oglaševanju, naprimer rečemo na Facebooku, uporabljamo nekako 80-20 pravilo. Se pravi, 80% se zanašamo na tisto, kar je v preteklosti delovalo oziroma nam še vedno deluje, 20% pa konstantno namenjamo za eksperimentiranje. Zakaj? Ker tako odkrivamo te nove metode, kaj učinkuje, kaj ne učinkuje in posledično izboljšujemo nastop za naše naročnike. Ok, ena zadeva samo mogoče
bi pa vsem to izpostavljal, ne pa s tem pretiravati, ker na koncu tudi vsako stvar eksperimentirati in vsako stvar testirati tudi na koncu ni najbolj, ker potem se ujamemo v to zanko konstantnega testiranja in nekako prije do temu rečemo tudi analize, paralize. Tako da, evo, še zadnja lastnost oziroma veščina, ki jo potrebuješ v digitalnem marketingu, je komunikativnost. Mogoče ne najbolj očitna na prvo žogo, ampak zakaj? Zato, ker digitalni marketing vse bolj sloni na video vsebinah, vse bolj na neki pisni obliki, nekih tekstih in če se recimo želiš ukvarjati z video marketingom, mogoče s content marketingom, pisanjem elektronskih sporočil in tako dalje, je veščina komunikativnosti izredno pomembna, ker moraš vedeti, kako svoje sporočilo prenesti svojemu poslušalcu. Ja, to si zelo lepo izpostavil. Se pravi, ta komunikativnost vedno bolj bo pomembna, zato je tudi pomembno, da na tem področju, kako bi rekel, vlagaš, da vlagaš v svojo komunikativnost. Ali si ekstrovertiran, ali si introvertiran, in tukaj bi še posebej apeliral na tiste, ki ste mogoče bolj na strani introvertiranih. To ne pomeni, da ti ne moreš biti komunikativen. Si, ampak moraš vaditi v to smer. In zakaj je to pomembno? Zaradi tega, ker, tako kot je Zoran rekel, video bo postajal vedno bolj pomemben. Že danes lahko zasledite na Facebooku, na Instagramu. Vse je v obliki zgodb, vse je v obliki video in vedno bolj bo tako. Čez nekaj let bo še glasovni marketing postal veliko bolj popularen in zaradi tega način predstavitev postaja izjemno bolj pomemben. In kako se lahko na tem področju, oziroma kako lahko na tem področju narediš korak naprej, je, da se enostavno sebe postaviš v tako okolje. A veš, tudi midva na začetku, ko sva prvo oddajo naredila, nisva bila na taki ravni, kot sva danes. Se pravi, treba se postaviti v tako okolje. Potem treba je stopiti iz cone udobja. Iz cone udobja. Potrebno je imeti prezentacije. Jaz velikrat še iz časa faksa, ali pa tudi zdaj, tisti, ki se ne postavljajo v te situacije, da imajo čim več prezentacij pred občinstvom, absolutno so njihove komunikacijske lastnosti slabše. Tako da tukaj je res zelo pomembno, da se postaviš spet, bom imel prezentacijo, zaradi tega, ker s tem izboljšuješ te svoje veščine komuniciranja. To je to? Okay. Ja, mislim, da smo pokrili kar en dober spekter. To so bili najini predlogi in pa najini pogledi na veščine in pa lastnosti, ki jih potrebuješ v digitalnem marketingu. Če imaš mogoče drugačen pogled ali pa kakšne dodatne predloge, nam piši spodaj v komentar. In pa to je to za danes. Se vidimo naslednjič. Čau. Why?